pozdravljeni iz studija VTV vaše televizije, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Tokrat je naš gost župan občine Šentjur, magister Marko Diaci. In prav gotovo boste slišali veliko zanimivega o občini Šentjur. Lep pozdrav tudi vam, gospod župan. Ja, dober večer tudi vam in vsem vašim gledalkam in gledalcem. Torej, občina Šentjur tudi te dni praznuje, o tem več kasneje. Vse pa ves čas, kar ste župan, recimo trudite tudi, da se občina policentrično razvija, torej, da ne bova govorila samo o Šentjurju in njegovem razvoju, ampak tudi o razvoju krajevnih skupnosti, ki jih imate pa kar nekaj, ne? Tako je, občina Šentjur je velika občina za slovenske razmere. Govorimo o cirka 223 kvadratnih kilometrih, o natančno 19.648 prebivalcih stalno prijavljenih na dan 30.6.2016 in pa cirka 700 tisoč, ki so začasno prijavljeni. Se pravi, govorimo o veliki občini, imamo 13 krajevnih skupnosti, na ta način seveda lažje delujemo na vseh področjih in pa tisto, kar je seveda še posebej pomembno, s tem na nek način poskušamo najti čim širši družbeni konsens pri različnih projektih in pa seveda tudi upoštevati v čim večji možni miri želje posameznih občank in občanov. Naš cilj seveda je, da poskušamo čim bolj dvigniti kvaliteto življenja in bivanja v občini, tako na infrastrukturnem, kako tudi na vsebinskem področju. Zato lahko rečemo, da je na nek način naša doktrina razvijanje vseh delov naše občine, vseh krajevnih skupnosti, kajti vsak predel predstavlja kamenček v mozaiku naše lepe občine. In potem verjetno večletni načrt investicij pripravite. Verjetno v enem letu vseh 13 krajevnih skupnosti ne morete vlagati. Ne, seveda, to ni variante. Dejstvo je, da imamo tako načrt razvojnih programov, kakor imamo tudi spred dolgoročni razvojni program, tako da seveda v skladu z proračunskimi zmožnostmi posameznega leta, potem tudi planiramo investicije. Je pa dejstvo, da težko kdo očita, da skrbimo samo za določene dele občine, skrbimo praktično za vse krajevne skupnosti, za vse zaselke in to dejansko delamo skupaj z krajevnimi skupnostmi. Ampak občinam ni lahko. Zdaj evropskih sredstev za investicije je malo oziroma jih ne znamo počrpati. Več let so tudi znižane povprečnine, tudi tu pogajanja mislim, da še potekajo z vlado. Tako je. V prejšnji finančni perspektivi 7-13, ki smo jo v občini Šentjur zelo dobro izkoristili, lahko rečem, mogoče par projektov za osvežitev spomina, ker smo že verjetno malce vsi skupaj pozabili, da jim izgradili smo vrtec Hruševec, naredili smo čistilno napravo z tremi fazami kanalizacijskih kolektorjev, uredili vaško jedro Ponik, vaško jedro Dobrina, potem potegnili dva velika vodovoda, vodovod Loka pri Žusmu oziroma oskrba s pitno vodo po rečju Sotle, gre za projekt težek več kot 3 milijone evrov. Potem smo vodovod potegnili tudi na planini, se pravi vodovod Planina Dobje. Kanalizacijsko mrežo sem že omenil, potem če kakšna lokalna cesta, recimo Vilštan Žamerk, ki smo delali skupaj za občino Podčetrtek in še bi lahko naštel energetske sanacije posameznih objektov, šol, vrtcev, tako da mi smo to finančno perspektivo zelo dobro izkoristili. No, ta finančna perspektiva 14-20, tako kot se sami ugotovili, pa je do lokalnih skupnosti v veliki miri, tako rečem, celo neprijazna ali pa neperspektivna, ali pa dosti manj prijazna, kajti na nek način je ta doktrina najprej infrastruktura in potem delovna mesta prišla v obratno smer. Najprej delovno mesto in potem infrastruktura, čeprav jaz tega najbolj ne razumem, in tudi, bom rekel, na tem področju se kaže, bom rekel, dosti manjše spodbude, manjše nepovratna sredstva, ali pa skoraj praktično, lahko rečem, za enkrat če nič. Mogoče se bo kaj spremenilo, no jaz na eden izmed tistih, ki zagovarjam spremembo operativnega programa ravno v to smer, kajti, kot je znano, nedvomno mi za razvitimi državami Evropske unije še kar precej zaostajamo, mi še potrebujemo vlaganje v infrastrukturo, predvsem govorim tudi, kar se tiče z vidika naše občine, mi imamo tako imenovanega agregatnega potencijala za investicije še ogromno in žal, bom rekel, teh razpisov, ki bi jih pa na nek način nujno potrebovali in teh investicijskih sredstv strani Evropske unije, pa saj za enkrat se, bom rekel, zadeva zelo, zelo slabo kaže.
upam na, še enkrat podarjam, spremembo operativnega programa za finančno perspektivo 14-20. No, kar se pa tiče povprečnine, pa prav tako, vsi vemo, da nas je ujela ta kriza, finančna kriza, ki je v tej državi trajala dosti dlje časa, kot je mogoče kje drugje, ampak to je seveda problem v strukturnih reformah, kar ni, bom rekel, moje področje oziroma je to področje bolj državne politike. No, pri nas na lokalnem nivoju pa se seveda to kaže v znižene povprečnine, to traja praktično od leta 11, mogoče za ilustracijo, v letošnjem letu, se pravi v letu 16, bi morala povprečnina po zakonu o financiranju občin in ostalih podzakonskih predpisih znašati 652, za zakonom izvrševanja proračuna nam je vlada, brez dogovora, da smo se čisto na jasnem, določila povprečnino v višini 522 evrov na glavo prebivalca, se pravi razlika, enostavna matematična operacija, 652 minus 522 je 130 evrov na glavo prebivalca, manj, seveda je to zelo poenostavljena matematika, da se razumemo, ampak lahko pridemo hitro do številke 2,6 milijona evrov manj, kot bi nam na nek način glede na zakonske predpise, bom rekel, pripadalo. Ampak to je za redne naloge, ne? To ne gre za investicije? Ja, seveda, to je za redne naloge, investicije pa bi se naj financirali iz tako imenovanega 21. oziroma 23. člena, kjer bi naj bilo 6% denarja namenjenih za investicije z naslova, bom rekel, primerne porabe vseh občin. To je pa seveda tudi zelo, zelo zmanjšano. No, v letošnjem letu je recimo ta poprečnina oziroma ta 21. člen v višini 2% povratnih, nepovratnih sredstev in pa 3% povratnih sredstev, kar pomeni na nek način zadolževanje, sicer brezobresno, ampak to je dosti manj od tistega, kar bi dejansko morali dobiti. Ampak v preteklih letih pa je bilo na nek način to še slabše. Kot ste sami dejali, pogajanja trenutno potekajo, ravno danes so bila, jaz pač žal zaradi prisostovanja v vaši oddaji pač nisem danes zraven, bomo videli, kaj nam bo lokalnim skupnostim, bom rekel, vlada ponudila oziroma ponudila nedvomno. Težko pričakujemo, da bi bila poprečnina v tistih mejah, kot bi morala biti. Morala bi biti glede na formulo v letošnjem letu 636 evrov na glavo prebivalca. Verjetno bo dosti manj, tako da seveda se nam to zelo, zelo poznato je dejstvo. Se lahko zgodi, da bi že te redne naloge bile okrnjene, da jih ne bi občine več zmogle, recimo skrb za najmlajše, pa za starejše, pa razno razne socialne zadeve? Poglejte, težko izmoremo že zdaj. Če hočeš pa še kaj dodatno na investicijskem področju narediti, moraš pa seveda na vseh področjih praktično zategovati. To je dejstvo. Vendar trudimo se, da poskušamo balansirati tako tisto redno dejavnost, kako tudi še tu pa tam kakšno investicijo, da izvedemo. Čeprav moram priznati, da nam jih v letošnjem letu jih imamo kar lepo, sem kar zadovoljen, ampak to je iz naslova drugih stvari, kajti poskušamo zadeve malce kompenzirati z prodajo premoženja, potem tudi z praktično gospodarsko aktivnostjo, ki je na nek način v občini više, kar se pozna pri komunalnem prispevku, potem tudi deloma kompenziramo to zadolževanje, tako da poskušamo peljati, bom rekel, na nek način tok v nekim stabilnih smereh naprej, tudi kar se tiče investicij. In pa seveda redne zakonske naloge pa moramo izpolnjevati, seveda tukaj je želj, kolikor hočete, ampak poskušamo nekak te zadeve peljati. No, zgolj za ilustracijo, da vam povem, ne. Pri nas konkretno stanejo vrtci za 721 otrok in 41 oddelkov, cirka 2 milijona pa pol na letni ravni, zgolj in samo, bom rekel, osnovni del financiranja. Potem so tu šolski prevozi, 550 tisoč evrov na letni ravni, kar je tudi zakonska obveza, da se razumemo. Potem so tudi domovi za ostarele in tako naprej in tako naprej. Da ne govorimo o tem, da se nam je socijala, tako imenovana socijala, povečala za 25% od leta 2008. Socialne postavke so nekje zrasle iz 3,9 milijona na v letu 2008 na tu nekje krepko preko 4, se pravi cirka za 25% ali pa če hočete za praktično milijon evrov oziroma iz 3 milijonov na 4 tu nekje. Tako da seveda se nam pozna, ne? In dejstvo je, da ta izpad proračunskih sredstev, se pravi iz naslova poprečnine, nas seveda potem udari na nek način na investicijskem področju. Ampak, če še to lahko dopolnim, v prejšnji finančni perspektivi smo ta manko investicijskih sredstev kompenzirali ravno z evropskimi sredstvi. Ne?
v tej finančni perspektivi pa tega ni. In verjetno ste prav občine bile glavno gibalo razvoja, da se pravzaprav ni vse ustavilo v času tiste krize, ne? Po moji oceni ja. To kaže tudi empirični podatki in pa seveda izvozno gospodarstvo. Kaj pa turizem? Slovenija veliko stavi na razvoj turizma, to naj bi bila glavna gospodarska panoga. Kakšne so možnosti v vaši občini? Kaj lahko turistom pokažete? Kako ste zadovoljni? Že kaj, mislim, prihajajo, beležite nočitve? No, pri turizmu v naši občini, ki nima na nek način nekih, bom rekel, naravnih danosti, kot so na primer zdravilna voda ali pa kaj tazga, če ciljate na nek način na zdravilišča, nimamo teh, bom rekel, pogojev, imamo pa seveda ostalo, kar je pa možnost dopolniti, bom rekel, tisto osnovno turistično ponudbo ostalih, recimo temu zdraviliških ali pa turističnih destinacij, kot so na primer v naši neposredni bližini in naši sosedi, kot so recimo Podčetrtek in pa Rogaška. Imamo pa seveda možnosti, imamo, bom rekel, veliko znanih oseb, imamo veliko znanih lepih področij. Mi na tem segmentu tudi kar lepo delamo, tako z turističnim informativnim centrom in pa razvojno agencijo Kozjansko. Če ste slučajno videli naš promocijski film, ki je mimo grede dobil tudi eno izmed nagrad na Poljskem v letošnjem letu, imamo, bom rekel, malo se kaj za pokazati. Imamo, bom rekel, kar nekaj teh enodnevnih turističnih ogledov, nekih, bom rekel, velikih, bom rekel, večdnevnih turističnih nočitev pa seveda žal nijemo. Ampak turizm je tek na dolge proge, nam je pomembno seveda, da spostavimo to infrastrukturo, ki na nek način imamo. In tukaj se seveda nameravamo naprej tudi peljati stvari. No, ampak lahko se še pohvalite malo, ne? Zgornji trg je bil najlepše trško jedro po izboru turistične zveze lani, potem dediščina Ipavcev vas verjetno tudi kar precej visoko uvršča, da rečemo kulturni turizem ali kaj takšnega. Tako je. Lahko omenim seveda zgornji trg, ki je bilo najlepše trško jedro po mnenju turistične zveze Slovenije za leto 2015. Zgornji trg je res lep, letos ga bomo dopolnili še z glasbenim šolstvom, kajti v Ipavčevi 30 ravno zdaj izvajamo projekt ureditev in finalizacijo objektov, seveda z opremo tudi za prostore glasbene šole, kajti spodnjega dela, kjer je zdaj trenutno se nahaja glasbena šola, jo bomo preselili seveda v celoti v zgornji trg, kajti v objekti Ipavčeva 30, kajti tam je domovanje skladatelj Ipavcev, kot ste omenili, tam je tudi naš protokolarni objekt, tam so muzejske zbirke, tam je New Swing kvartet, tam je nenazadnje društvo zgornji trg, tam je razvojna agencija Kozjansko, je turistični informativni center, tako da dajemo, bom rekel, ali pa dopolnjujemo dušo z centra Šentjurja zgornjega trga, kot je tudi nekaj vrste zgodovinskega središča, tako da mislim, da nam to tudi kar dobro uspeva. Tam pa pripravljate tudi to največjo prireditev, ne, Šentjurjevo, mislim. Tako je, na tem delu je tudi Šentjurjevo, to je naša največja turistična prireditev, ki je vsako leto, lahko rečem, bolj obiskana in dejansko se pojavlja na neke vrste na turističnem zemljevidu v tej državi. No, mimo grede, mogoče lahko menim še Ponikvo, ne, Ponikva je bila pa najlepše vaško jedro v letu 2012, isto po mnenju turistične zveze Slovenije, tam smo uredili v prvi fazi vaško jedro, se pravi Slomško trg z paviljonom, potem staro obzidje in uredili praktično tiste dele okolice. No, takrat smo se pa tudi dogovorili, da bomo pa v drugi fazi uredili spominski park, spominsko mesto, to smo tudi v letošnjem letu izvedli. Postavili smo tam tudi tetraeder oziroma pomnik v čast 25. obletnice osamosvojitve te države in pa tudi s posvetilom, da je namenjen tudi v spomin vsem žrtvam vojn. Tam je tudi spomenik 1B, to predstavlja na nek način zgodovino, preteklost. Hkrati je tam tudi taka klopca, kjer se lahko ljudje družijo, tako so se na nek način časih pri vodnih koritih, kajti zraven je vodno korito, izmenjujejo svoje mnenje, izkušnje. Naprej pa je seveda vodno korito in voda kot vir življenja, kar je tudi prva točka na tej kraški učni poti. In pa seveda je voda predstavlja vir življenja, pogled v prihodnost, se pravi, da imamo na enem mestu tako preteklost, sedanjost in pa seveda tudi prihodnost. In v tem je seveda veliko simbolike. Če seveda želiš vidjeti, zraven tudi kolesarsko postajališče. In pa za krajevno skupnost smo uredili, oziroma krajevna skupnost za pomočjo občine je uredila še spodnjo cesto, ki je namenjena predvsem varnosti v prometu.
in pa na nek način obvozil, tako da je po mojem mnenju zopet poneko kandidat za eno izmed vaških jeder. Lepo urejeno, imate pa potencial romarskega turizma, ne? Vendarle imate, se je na Ponikvi rodil Blaženi Slomšek. Tako je, nedvomno, prej sem že omenil ta Slomško trg, tega smo tudi v tem kontekstu uredili z dobrim sodelovanjem z tako škofijo, kako tudi župnijo Ponikva in dejstvo je, da je kar veliko tega romarskega turizma, ne nazadnje je tudi ena izmed večjih preditev, ki poteka ponadi v oktobru, kjer se srečajo kmetje, kajti Slomšek je bil ne nazadnje tudi zavestnik kmetov in je seveda velik potencial in v tem kontekstu tudi urejujemo. No, da pa ne bi izmenilo, da imamo sam Ponikvo in Šentjur, imamo seveda tudi veliko ostalih lepih krajev, kot so Dramlje za svojimi goricami, kot so Blagovne za svojimi jezeri, kot je Kalobje, kjer je prekrasna cirkev, kot je na primer Prevorje, kjer je dejansko ta prava kozijanska veduta kraja, potem Loka pri Žusmu za svojim glažutostom, za staro cirkvijo in z marsikatiro z graščino recimo, potem Slivnica, Gorica pri Slivnici, konkretno z jezerom, ne nazadnje, vse posod v naši, kjer je izmed naših krajnih skupnosti, se marsikaj najde, tako da... Tudi Prevorje ste lani otvorili večnamenski objekt. Tako je, uspešni smo bili na razpisu evropskih sredstev, ne, Evropskega sklada za regionalni razvoj konkretno in smo ta željeni projekt, ki je bil na nek način želja občank in občanov oziroma prebivalcev tega kraja že iz davnih 80-ih let prejšnjega stoletja tudi uspeli uresničiti. Tam so prostor našli razna društva iz tega kraja in pa seveda tudi prostovoljno gasilsko društvo, ki ima tam tudi svoje prostore, tako da smo združili praktično vse aktivnosti kraja na nekem na tem mestu in mislim, da nam je to kar dobro tudi uspelo. Bi pa seveda brez pomoči evropskih sredstev to zelo težko. Tako, jezera so vedno velik potencial, pa vendarle vam je uspelo tam urediti tudi kakšno gostinsko ponudbo, pa da se kaj dogaja, da če pri kolesarju mogoče tja turisti imajo kaj ponudbe. Tako je, ponudba gostinskih storitev je seveda, to se moramo zavejati, ne, v tem družbeno-ekonomskem sistemu zasebna inicijativa. Občina pa je naredila tisto, kar je bilo v njeni moči, sprejela občinski prostorski načrt, da se ve, kje se lahko kaj dogaja. Hkrati smo potem smo v lanskem letu oziroma v letošnjem tudi uredili tako, da je okrog jezera praktično se da prijeti po asfaltni poti, gre za turistično, na nek način turistično cesto, turistično kolesarsko pot. Seveda pa je tu še veliko potencijala, no mi konkretno imamo tudi gradbeno dovoljenje za kanalizacijsko omrežje, ki bi ga radi na tem področju uredili. To so pa tiste stvari, kar se tiče, bom rekel, naših javnih zmožnosti oziroma možnosti. Ne. Kar se pa tiče zasebnih pobud, tam je pa seveda potrebno iskati tudi, bom rekel, zasebni interes in to je v rokah v tem seveda družbeno-ekonomskem sistemu zasebne pobude. Ne. Dejstvo je, da je tudi, da jezero ni v državni oziroma občinski lasti, ampak je na nek način v zasebni in verjamem, da bo tudi v prihodnosti več interesa na tem področju in pa tudi zmožnosti. Se pravi, da potrebno je tudi veliko dogovarjanja z lastniki tam? Ja, seveda je, tu je seveda neprestani manevrski prostor za dogovarjanje, za pogovarjanje. Tudi verjamem, da je veliko želja in idej, vendar jih je pa treba spraviti v neke realne okvirje in potem tudi uresničiti. Tako da sodelujemo tudi v projektu objezerskih krajev, ki ga skupaj pripravlja več občin, med njimi tudi Velenjska, Celjska in še katera. Tako da tukaj imamo še, bom rekel, potencijala ogromno in tudi verjamem, da se bomo bodoče, da nam bo tudi marsikaj. Tu pa seveda pričakujemo, bom rekel, pomoč bodi si evropski, bodi si državni sredstev za to vrste zadeve, kajti to so pa kar veliki posegi. Sicer pa naj bi se s kolesom lahko pripeljali po kolesarski poti iz Celja do Podčetrtka Rogaške, ne? Tudi skozi vašo občino. To si seveda želimo, na tem tudi s sosednjimi občinami delamo. Imamo že recenziran idejni projekt. Pričakujem, da bomo v kratkem pristopili tudi k izdelavi PGD-ja, konkretno za področje Celja, Štor in Šentjurja.
Potem pa bi seveda želeli, da se pripeljemo tudi do Podčetrtka, ki ima seveda te kolesarske poti kot turističen kraj tudi, moram priznati, zelo dobro urejene. Idejna zasnova se tudi bo pripravila za področje Šentjur-Šmarje in potem bi bila seveda ta kolesarska steza lahko res praktično iz Celja pa do hrvaške meje. Gre pa seveda za kar obsežen projekt, za velika sredstva, za veliko usklajevanj, seveda tu potekajo ob raznoraznih različnih, bom rekel, lastnikih zemljišč, če želite, veliko je premostitvenih objektov in gre seveda za drag projekt. Mi se tukaj pogovarjamo skupaj z občinami, projekt vodi tudi Simbio kot takšen, kot nosilec te zadeve. Pripravljamo tudi, bom rekel, dokumentacijo, da bomo lahko s tem tudi kandidirali za državno sredstvo. Jaz bi se sam kot nadušen kolesar seveda to želel v relativno kratkem času, vendar verjamem, da se bo na tem delalo, na tem nadaljevalo in pa da bomo mogoče, kot sem že prej omenil, tudi z finančne perspektive oziroma z operativnega programa za 14-20 uspeli poiskati in pa najti, bom rekel, sredstvo za to vrste investicije, ki pa seveda grejo v 1 milijon evrov. Cestam se bova še vrnila, morda zdaj le družbeno področje, družbene dejavnosti, omenili ste že, da temu namenjate zelo veliko denarja, ampak ne samo za redno dejavnost, vendar le je bilo kar nekaj investicij, tako kulturni domovi, pa šole, pa telovadnice, pa še imate v načrtu marsikaj? Ja, mislim, da kar konkretno peljemo stvari v pravo smer. Tako smo v lanskem letu oziroma tudi v letošnjem letu zaključili z energetskimi sanacijami posameznih objektov, predvsem vrtčevskih. To smo delali tudi s pomočjo evropskih sredstev, se pravi, govorimo o vrtcu Center, Pešnica, Slivnica, Planina. Energetsko smo sanirali tudi vrtec in podružnično osnovno šolo Blago, na kjer letos izvajamo projekt tudi prizidka, kajti želimo si zadevo še izboljšati in je bila je želja po nekem prizidku, ki ga tudi na nek način zdaj izvajamo. Potem energetsko smo sanirali Loko pri Žu, smo podružili osnovno šolo, energetsko smo sanirali osnovno šolo Frane Malgaja, zdaj dejansko izvajamo tudi ureditev nove strehe, namreč mogoče malce za gledalce, streha kot takšna ni upravičen strošek pri energetski sanaciji, žal je izolacija, streha kot taka pa je direktno naš strošek, se pravi občinski strošek, tu pa gre za površino 1200 kvadratov, vsak je kdaj menjavo streho, bodi si na svoji hiši, bodi si na svoji garaži, bodi si na svojem, če hočete več na menjskem objektu, bloku, sam dobro ve, kaj pomeni menjava strešne kritine in pa seveda ureditev tega dela. Se pravi, gre kar za veliko stvar, ampak dejstvo je, da se dejansko ta zadeva izvaja po 40 letih in da je bila streha zelo dotrajena. Verjamem, da bo zelo lepa in da bo tudi na nek način do konca tega meseca zadeva več ali manj zaključena. Tako je, veliko sredstev vlagamo v te... Športni park recimo tudi, Vrbno Podgrad, Novo Vas. Športni park, Vrbno Podgrad, to si želimo, bom rekel, v naslednjem obdobju tudi izvesti. Prijavili smo se že na dva razpisa. Žal, tukaj nekih večjih sredstev nismo pridobili, vendar je to edina krajevna skupnost, ki na nek način še nima svojega športnega parka kot takšnega ali pa športnega igrišča, kar pa je seveda zelo pomembno tako iz vidika družine, kako tudi iz vidika razvoja mlajše generacije. Želimo si namreč, da čim več mladih zopet uvedemo v naravo, v šport, v športne aktivnosti in na ta namen smo tudi, bom rekel, za krajevno skupnostjo in pa s pomočjo Fundacije za šport uredili športni park v krajevni skupnosti Šentjur-Rifnik, ki smo ga otvorili tudi v juniju letos. Hkrati lahko pohvalim tudi krajevno skupnost Grobelno, ki je na nek način koordinator izvedbe ureditve športnega parka na področju krajevne skupnosti Grobelno, kjer smo sosedi tako tudi z občino Šmarje pri Jelšah, s katerim tudi pri tem projektu sodelujemo. Tako da razvijamo tudi stvari v tej smeri. Športno dvorano v Šentjurju oziroma pri osnovni šoli Hruševec pa boste tudi obnovili. Tako je. Tu je mogoče malce daljša zgodba. V Šentjurju smo si vsi na nek način prizadevali že tudi leta nazaj in pa tudi šolski center Šentjur kot takšen, da bi pridobil ustrezne prostore za športno vzgojo, ki jih pač pri šolskem centru Šentjur ni. To je, mi rečemo po domače, kmetijska šola.
ta zadeva se je na nek način odvijala tudi še iz časa iz 80-ih let prejšnjega stoletja, kjer so se začeli dejansko določeni pogovori. Ideja je bila seveda v tem, da država kot skrbnik srednjega šolstva zagotovi pogoje za športno vzgojo, nadstandard pa bi naj financirala lokalna skupnost. Se pravi, tist, kar rabimo mi za lokalne potrebe, bi pač občina kot tako sofinancirala. Seveda bi to bilo za nas najbolj enostavno, najbolj ceneje, vendar očitno z tega še lep čas ne bo nič. Trenutno pa je tudi že stanje v telovadnici Hruševec, to je pri naši pri osnovni šoli, kateri lastniki in pa seveda ustanovitelj smo mi kot občina. Pa bo potrebno seveda tako objekt bodi si energetsko prenoviti, kajti je energetsko popolnoma neučinkovit, tudi dotrajana streha, pa še kaj druga, se pravi, objekt je že toliko star, da bo potreben na nek način celovite prenove. In zato smo si na nek način zamislili, da bi bilo smotrno mogoče tudi v tem okviru zadevo razširiti in s tem omogočiti tudi še dodatne športne površine, katerih primanjkljaj po standardih tudi seveda imamo, da lahko razvijamo še druge športne panoge, ki jih zaradi infrastrukturnih zmožnosti zdaj ne moremo, ne vem, na primer, na pamet govorim, rokomet, odbojka, futsal ali pa kaj tazga, in da dobimo tudi dejansko še kapacitete za večje kulturne preditve, kot so koncerti in podobno. Se pravi, gremo v smislu športne dvorane. To si občina za 20 tisoč prebivalci, kot sem prej omenil, po mojem mnenju tudi zasluži in v tem smislu bi želeli delovati tudi naprej. Zato smo seveda, oziroma sam zahtevam pri tem velik družbeni ali pa čim širši družbeni konsens, predstavili smo dve javne predstavitve, najprej za interno športno javnost, potem pa tudi seveda za širšo javnost, projekt smo predstavili, enotne mnenje je bilo, da je projekt v redu in seveda potrebno bo najti, bom rekel, družbeni konsens in pa seveda zagotoviti finančne vire, da jih nekje v naslednjem obdobju zadevo tudi realiziramo. Polja, kolikor sem opazil pri javnosti, je. Sam pa seveda tudi pričakujem, da bo zadeva nek način sofinancirana tudi z zunanimi viri sredstv, bodi si evropskimi, državnimi, kakšnimi okoli, paradržavnimi, seveda želim si sofinancirane tudi z zunanih virov. Sami enostavno bomo se morali malo se čemu odpojati, če bi sami konkretno to gradili. Pripravljeni boste na morebitne razpise, sicer pa mislim, da imate v občini vedno več otrok tudi. Če je pravi podatek, imate letos rekordno generacijo osnovnošolcev 1754, torej občina živi, je mlada. Ja, lahko temu tako rečemo, letos je rekordna generacija, tudi prvošolčkov je bilo 220, imamo 6 osnovnih šol, 4 podružnice, se pravi veliko število objektov. Poskušamo vsem otrokom nuditi tiste osnovne izhodišne možnosti, da na nek način na enaki ravni in potem je seveda od vsake posameznikov odvisno, ali bodo potem to izkoristili ali ne. Mi se trudimo po najvišji možni miri, tudi bodimo iskreni, v tej državi imamo zelo, zelo visoke standarde, tudi kakšen nadstandard si poskušamo privoščiti, ampak žal zaradi pomankanja sredstva si ga zelo, zelo težko, kajti že sama infrastruktura je strašno zalogaj. No, da mogoče za ilustracijo povem, mi praktično 10% odhodkov proračuna minimalno govorim, vsako leto direktno, bom rekel, vložimo v investicijske zadeve šolstva in predšolske vzgoje. Tega je nekje v absolutni številki v teh letih tam približno 11 milijonov evrov. Manjka pa nam še, bom rekel, eden izmed večjih projektov in to bo izziv za prihodnost, še roditev osnovne šole Gorica pri Slivnici, ki je tudi letos beležila že svojih dobrih 50 let. Imate tudi letos kar nekaj jubilantov, Čebelarsko društvo 110 let, Lovska družina 70 let, Šentjur, pa potem Moški pevski zbor skladateljev Ipacov tudi 70, Vinogradniki 25, Knjižnica pa 40 let, ne? In to tudi pričakuje verjetno kakšno podporo občine, ne samo tisto redno, ampak kaj dodatno zraven. No, naj vas mogoče popravim, Vinogradniki praznuje 35 let, tako da ostala društva, pa tako kot se našteli, imamo veliko društvo občin Šentjur, preko 250, po mojih podatkih, marsikatero društvo se tudi seveda prijavi na naše razpise, kjer pomagamo tem društvom in na nek način spodbujamo delovanje. Vse pa potrebno seveda zavedati, da ni osnovni namen društva ustanoviti društvo in potem participirati pri, bom rekel, občinskih ali pa državnih sredstvih. Društvo je
pravna oseba zasebnega prava, ker se ljudje z določenim interesom združujejo in seveda so to pripravljeni tudi praktično sami nekaj investirati. Občina pa seveda to z dodatki oziroma z razpisom tudi spodbuja. Kajti na eni strani je naloga lokalne skupnosti, da dviguje kvaliteto življenja in bivanja. Se pravi, na nek način z ureditvijo infrastrukture, potem pa seveda z spodbujanjem in ustvarjanjem pogojev za delovanje ljudi kot na nek način družbenih posameznikov. Ne? In to seveda poskušamo delati. Imamo zelo veliko uspešnih društv, dobrih društv, veliko izvajajo različnih aktivnosti, pri nas se neprestanoma kaj dogaja, tako naj pohvalim čebelare, seveda 110 let organiziranega čebelarstva, ki je seveda na eni strani društvena dejavnost, na drugi strani je pa tudi seveda, lahko rečemo, gospodarska panoga, saj po mojem prepričanju zelo pomembna, kaj ti išče, bom rekel, momente in kohezijo ali pa sinergijo med zdravjem, med varovanjem okolja in pa seveda človekovim življenjskim okoljem, tako da res moram jim čestitati prav tako lovski družini, ki ima 70 let in pa seveda našim pevskim zborom skladatelji pavcev, ki so seveda glasi pavce ponesli po celi Sloveniji in pa še širše. Ki imajo kar zahtevno nalogo, ne, tega ohranjanja te dediščine ipavcev, ki ni kar tako. Tako, ne. Pa da ne govorimo o naših vinogradnikih, ki so v 35 letih, to treba povedati, seveda naredili velik korak naprej, ravno ta društvena organiziranost je veliko pripomogla k izobraževanju naših vinogradnikov in moram priznati, da mislim, da imamo enega izmed bolj kvalitetnih vinskih proizvodov, da na zadnje je to tudi županovo vino ali pa protokolarno vino, če hočete, tako da gre tudi za veliko mero izobraževanj in to je namen seveda tega društva. Mi ta društvo, kot sem že prej rekel, podpiramo z vseh različnih področjih, kulturnih, športnih, humanitarnih, socialnih in tako naprej, seveda v okviru zmožnosti, ki jih imamo. No, pri tem trdim, da smo uspešni, tudi mladinska društva recimo podpiramo, študentski klub mladih Šentjur letos praznuje 200 obletnico, omenili ste knjižnico, ki je sicer javni zavod, tako da... No, ampak če sva pri knjižnici, v soboto je bila svečana akademija ob 40-letnici, ne? So pripravili praznovanje, ker knjige so pomembne. Seveda, knjiga je zelo pomembna. Dan danes živimo na nek način v digitalni družbi, če se tako izrazim. Imamo pametne telefone, imamo iPade, iPhone, ne vem kaj še kaj ne, da ne govorimo o navadnih računalnikih in podobnih stvarih. Knjiga pa je le ena stvar, neka zadeva in naša osnovna naloga, po mojem mnenju, je, da tudi mlade navadimo na knjigo kot tako. Ne. To poskušamo, seveda, zato je bila tudi ta predito predstavljena. Gre za 40 let organiziranega knjižičarstva, ki pa se je seveda v Šentjurju pojavljal tudi že mnogo prej. Knjižnica ima svoje prostore, je naš, kot sem omenil, javni zavod. Priznam, da zelo dobro sodelujemo, tudi poskušamo širiti dejavnost, omogočamo pač infrastrukturne zmožnosti takšne kot so in pa seveda trudimo se, da bi jih čim bolj povečali. Ima tudi svojo enoto na Ponikvi in na Planini, ki smo jih odprli v tem zadnjem obdobju ali pa prenovili. Skratka, gre za dejavnost, ki je potrebna, ki ljudje tudi prepoznavajo, ne nazadnje ima kar nekaj tisoč članov, tudi nekaj 10 tisoč obiskov in knjiga je seveda še vedno tista stvar, ki jo ne gre kljub te digitalizirani dobi pozabiti. Prostorski pogoji so, mogoče bi bilo potrebno še malce razširiti te prostorske pogoje, ampak zaenkrat mislim, da kar nekako gre. Če se zdaj lotiva področja varovanja okolja, komunale, pa razne tudi naravne nesreče, energetske sanacije javnih objektov ste rekli, veliko ste jih že naredili, ampak ali jih še načrtujete? Ja, kot sem že prej dejal, imamo še na energetskem področju mogoče 3 zgradbe v javnem sektorju ali pa v pod okriljem občine, to so osnovna šola Gorica pri Slivnici, ki bi bilo dobro, da bi energetsko sanirali, čeprav tam ni tako energetsko potratno, kot bi se mogoče na prvi pogled zdelo. Potem je tu ta telovadnica Hruševec, ki pa je popolnoma druga zgodba, ki pa je energetsko potratna in pa mogoče še upravna stavba. Seveda je teh, javnih objektov, bodi si v lasti
krajevne skupnosti, krajevnih skupnosti tudi še kar nekaj, ampak to so ti, bom rekel, ti trije ključni. Videli bomo, kako bo, bom rekel, za to energetsko učinkovitostjo oziroma za pridobivanje nepovratnih sredstev za to področje, kajti trenutno je tudi v etru nek razpis, ampak pogoji so popolnoma drugačni, kot so bili v pretekli finančni perspektivi. Pretekla finančna perspektiva je bila z tega vidika odlična, ta pa je na nek način, vse po mojem prepričanju, po mojem mnenju ali pa poznavanju, če hočete, na nek način na meji rentabilnosti. Tu se moramo seveda še odločiti, kaj storiti, razmišljamo pa seveda v tem kontekstu. Ostalo smo pa več ali manj, kot sem že povedal, tudi v prejšnjem obdobju uredili. Mogoče celo lahko tako rečem, da smo bili pri določenih energetskih objektih oziroma pri določenih objektih praktično preveč pridni, da imamo že preveč dobro urejeno, da bi dejansko se nam učinki v tej finančni perspektivi, bom rekel, uspeli ekonomsko na nek način izplačati. Tako da, ampak tu bomo seveda delali še naprej, tu ni nikoli, to je vedno evergreen, kot se temu reče. No, evergreen je tudi kanalizacija, čistilne naprave? Tako je, čistilno napravo imamo vzpostavljeno, praktično smo izvedli tri faze navezave na kanalizacijsko omrežje, mimo grede, imamo cirka 100 km kanalizacijskega omrežja, mogoče za ilustracijo, iz čistilne naprave se odvede 730 ton dehidriranega blata. Si predstavljate? To je velika, enormna številka. Imamo pa še potencial, tudi naprej predstavljajo izzivi še določene kanalizacijske zaokrožene celote, se pravi določeni projekti. Tudi izziv nam predstavlja navezava naselja Trnovec dole na kanalizacijsko mrežje. Tu bomo pripravili projekt oziroma idejno zasnovo že na nek način imamo. Potem isto je z potencijalno priključitvijo krajevne skupnosti Blagovna, ki ima sicer svojo čistilno napravo, vendar tudi o tem razmišljamo. Potem v Loki pri Žusmu je potrebno vzpostaviti tudi kanalizacijsko mrežo, to je tudi tisto edino na nek način, ki nam še pade v tako imenovani operativni program za izgradnjo kanalizacijskega mrežja, ki ga seveda predpiše na nek način država z svojimi akti. In pa čistilna naprava Planina, ki jo je potrebno rekonstruirati in tako, da to pa bomo delali oziroma to pa nam predstavlja izziv za prihodnost. Kako pa je s poplavno varnostjo? Nekaj protipoplavnih ukrepov je že bilo izvedenih. Mislim, da je najbolj problematična Voglajna. No, mi smo na protipoplavnih ukrepih veliko naredili. Pri nas seveda teče reke Voglajna, Kozarica in pa Slomščica. In pa seveda Pešnica, se pravi, gre za kar veliko, ki izgledajo v lepem vremenu manjši potočki, v resnici na ljubo, ko pa je slabše vreme ali pa ko prihaja do kakšnih ujm, pa to je zdaleč od tega, da so to majhni potočki ali rečice, ampak so kar hudourniki, tipičen primer je Kozarica. Mi smo na tem področju izpeljali fazo A pa B, se pravi B1, B2, B3, govorimo kar v lepi vsoti denarja, v to smo vložili več kot 2 milijona pa pol. Lastnih? Nekaj deloma lastnih, deloma pa smo uspeli dobiti sofinanciranje iz državnega sklada. Imamo pa pripravljene tudi, trenutno projektiramo in pripravljamo vse potrebno za pridobitev gradbene dokumentacije oziroma gradbenega dovoljenja za fazo C. To je ob reki Kozarici, se pravi na nek način levi breg Kozarice in pa zaščita naselja Hruševec. Tam iščemo tudi, bom rekel, potrebne služnosti in odkupe zemljišč za te ukrepe. In pa seveda želeli bi tam urediti tudi ta tako imenovani hudičev graben, ki je tudi velik problem. Potem izvajamo oziroma se pripravlja občinski podrobni prostorski načrt za fazo E in pa z državo, se pravi z Direkcijo Republike Slovenije za vode in Direkcijo Republike Slovenije za infrastrukturo skupaj razmišljamo o tem, da bi izvedli tako imenovano fazo D, to je zadrževalnik visokih voda v Črnolici, gre seveda za velik projekt, ta zadrževalnik bi naj bil nekje v trasi bodoče navezovalne ceste in zato se tam stika tako področje infrastrukture, kako tudi področje vod, tako da smo pred kakšnim mesecem ni imeli skupni sestanek in se dogovorili za aktivnosti vnaprej.
To je verjetno dolgoročno, ne? Ali že kar... Odkrito povedano, jaz bi si želel, da bi bilo to kratkoročno. Ko bo pa za dejansko z finančnimi zmožnostmi, bomo pa videli. Ne? Mi imamo praktično ta, za ta zadrževalnik in navezovalno cesto sprejet občinski podrobni prostorski načrt oziroma OPN, ki ima neko značaj državnega prostorskega načrta. To imamo sprejeto. Mi smo to sprejeli že v letu 2011. Občina Šentjur je z tega področja naredila svojo nalogo, žal pa se je seveda potem zataknilo pri sredstvih. Jaz sem v zvezi s tem tudi pisal že tako predsednik vlade, kako tudi ministrstvo za gospodarstvo. Jih s tem seznanil, mi smo tukaj pripravljeni. Tukaj je, bom rekel, potencial, ki rešuje na eni strani tako poplavno področje vod, ne samo Šentjur, ampak tudi Štore Celje, kakor seveda tudi na vizualne ceste, ki je pa pomembna ne samo za kot obvoznica za seveda prenatrpan prevelik razlitri promet čez sam center Šentjurja, ampak je tudi velika priložnost in pa možnost za Kocijansko-obsotelsko subregijo, konkretno pa to zazema kar nekaj 10 000 ljudi. No, ampak še ena težava je, oziroma imate veliko plazov, mislim da, in temu je potrebno potem tudi namenjati kar precej denarja. Seveda, mi za plazove namenjamo veliko več, kot pa dejansko nam predpisuje bom rekel, kot nam predpisuje zakonske obveznosti. Žal pač teh plazov se mi nikako ne moramo rešiti, vsako leto dobimo nekaj novega, da ne govorim, koliko jih imamo še starih. Seveda pa prioritetno rešujemo plazove na infrastrukturi in pa rešujemo stanovanjske objekte. Dejstvo je, da je teh sredstev seveda vedno premalo, vendar ne moramo namenjati sredstva samo za plazove, moramo namenjati za vsa področja in poskušamo tudi pridobiti državno sredstvo, pri tem smo lahko rečen tudi kar uspešni in seveda sukcesivno rešujemo posamezne plazove. Seveda pa pri teh plazovih je tako, ne, tukaj je potrebno biti zelo previden, zato moraš imeti tudi svojo dokumentacijo konkretno pripravljeno, moraš imeti tudi konkretno geologijo preverjeno, tako da to za sabo vleče seveda kar veliko sredstev in poskušamo reševati, koliko se pač da vsako leto nekaj. Ne. Je pa seveda tu potreb še ogromno. Menda jih imate več kot 100 plazov. Ja, če štejemo vse, tudi manjše ne, ja, tiste, ki obrožajo. Lahko rečem, da smo jih imeli samo v neurih leta 2014 preko 130. Vsako leto se pojavi nekaj novo, nekaj še starih in tam, ker dejansko rešujemo cestno infrastrukturo, konkretno ulica Prve Celjske čete je takšna, kjer je kar nekaj plazov tudi še iz preteklosti. Dan danes tam gradbenega dovoljenja verjetno niti po točko razno ne bi več dobil, ker gre za plazovito področje, ampak dejansko rešujemo tudi neke napake iz preteklosti na ta način, ki nas pa seveda tam danes zelo, zelo stanejo. Res pa je, da tudi Šentjur taka občina, ki je zelo hribovita, plazovita, tudi, bom rekel, geološka sestava tal je takšna, da je, bom rekel, lahko kar veliko problemov. Potem tudi, kar rešujemo tudi, bom rekel, ker delamo na lokalni cestni infrastrukturi, rešujemo tudi te plazove in pa seveda marsikatere plazove še, bom rekel, na posameznih bodisi zasebnih bodisi javnih objektih. Ampak tukaj dejansko delamo v skladu s finančnimi zmožnostmi in pa z prioritetami, ki nam jih določa zakonodaja in pa naši, bom rekel, interni akti. Drugače pa imate cestno infrastrukturo zelo razvejano, ne? Zelo veliko cest, to pomeni tudi veliko obveznosti za vzdrževanje. Seveda slabih 800 km, ne? Teh cest je slabih 800 km, 240 javnih poti, 160 lokalnih cest in pa praktično slabih 400 km nekategoriziranih cest in pa gozdnih cest. Vse spada to pod rubriko ceste in seveda gre za veliko občino z relativno gosto poseljenostjo, z različnimi naselji in poskušamo seveda po najboljših močeh svem našim, bom rekel, prebivalcem omogočiti, koliko se da približno enake pogoje. Trenutno delamo kar na, bom rekel, velikih projektih na cestni infrastrukturi, mogoče, da jih malce omenima. Zaključili smo pred kratkim cesto Hotunje pod Gaj, slab kilometr ceste, vrednost projekta slabih 200 000 evrov, ta je bila zelo dotrajana. Potem trenutno se izvaja projekt Spodnje Jelce Presečno, tudi na meji z občino Dobje, kjer bomo mimo grede sanirali še kar nekaj plazov. Gre za dolžino 1250 metrov in pa poskušali bomo tudi zraven z naslova vzdrževalnih del urediti še cestišče praktično do navezave na državno cesto. Potem se tu izvaja tudi projekt ureditev naselja Kalobja
isto cesta, potem je tu, tu delamo tudi s sodelovanjem krajevno skupnost, je tako več ali manj vse posod. Potem izvajamo projekt Cerovec, oziroma Žepina Proseniško, to je na meji z občino Vojnik in pa seveda ne nazadnje tam tudi zelo blizu Celje. Tako da, da v bistvu gre kar vzeten del denarja za te namene. Omenili smo prvo celjsko četo, ta ulica pa je seveda zelo zahtevna, ker noter je poleg plazov, ki sem jih že omenil, seveda tudi še veliko količino različnih infrastrukturnih vodov, meteorna fekalna kanalizacija, teka vodi in tako naprej. In seveda je temu primerno tudi stroškovni zalogaj veliko večji. Imamo pa izzivov na tem področju še ogromno. No, potem se seveda izvaja tudi projekti iz, bom rekel, našega modela urejanja javnih poti in nekategoriziranih cest. To je sodelovanje med krajani, krajevno skupnosti in pa seveda občino, ki daje sredstva za asfaltno podlago, ostalo pripravijo tako krajevno skupnost in pa krajani v sodelovanju. To dejansko težimo tudi k tako imenovanem participativnem odločanju o, bom rekel, sredstvih občinskega proračuna, ker ne nazadnje treba se zavedati, sredstva krajevnih skupnosti so tudi sredstva na nek način občine, oziroma je to en in isti žakelj, kot se temu reče. In pa seveda tam, kjer so ljudje pripravljeni sodelovati, ki pristopijo, je vsaj moja teza in pa moje načelo in pa tudi načelo, mislim, da lahko rečem občinskega sveta, pa občinske prave takšno, da tam je treba pristopiti tudi z našimi sredstvi in seveda pomagati. Ker se ljudje dogovorijo, ker so pripravljeni sodelovati, je treba seveda absolutno pristopiti. No in teh odsekov imamo recimo v teh dveh letih, 15 in 16, cirka 30. Tako da bo kar lep zajeten del cestišče, cestne infrastrukture urejene. Verjetno pa so težave ponekod z dogovarjanjem z lastniki zemljišč. Seveda. To imamo več ali manj vsi enake probleme. Moj osebni pogled na to zadevo je pač takšen, da smo pri osamosvajanju te države in pri dejansko spremembi družbeno-ekonomskega sistema, ker je glavno težo dobila zasebna lastnina, pač naredili majhno napako in seveda zdaj pač to na nek način moramo odpraviti. Moramo te zadeve spraviti vse v praktično ureditev lastništva. To pa zahteva tako seveda stroške in pa seveda tudi dobro voljo. Ne? In tukaj seveda vse psi naletimo na probleme, poskušamo jih po najboljših možni poti reševati. Dejstvo pa je, da bi kolikor bi to morali financirati, zato potrebujemo kar nekaj proračunov naslednjih let. To so lahko velike vsote. Veliko je tudi državnih cest v vaši občini, pa ta glavna prometnica, ki vam tudi povzroča kar precej težav. Tudi nekaj odsekov teh državnih cest se obnavlja. Ali pa so v nek način v pripravi. No, v letošnjem letu smo uspeli zaključiti bom rekel, preplastitev oziroma modernizacijo ceste od Cele do centra. To se je izvajalo v letih 13, 14 in pa nekaj zaključek pa letos. Gre za 4 km preplaščene ceste skozi mestno jedro, ki je seveda, kot sem že prej povedal, obremenjeno s tranzitom. Potem praktično smo v dobrem kontaktu ali pa ne prestanem kontaktu ali pa na sestankih z Direkcijo Republike Slovenije za infrastrukturo in na enih od teh zadnjih sestankov je pač bilo pač sporočeno in pa povedano, da kaj se dogaja na teh državnih cestah. Mi smo seveda v neprestanem stiku, se trudimo, da bi poskušali, bom rekel, parirati državi pri njenih majhnih količinih sredstev in seveda forsiramo vedno bolj te stvari. Trenutno pa je v planu nadaljevanje izdelave ceste Loka-Ledinščica, ker smo del uredili tudi že v preteklih letih. Zdaj je dejansko izbran nadzorni inženir. Potem je tukaj cesta Planina pri Sevnici, kjer bi naj šel razpis praktično za cel odsek, tako je dogovorjeno. Je pa trenutno, mislim, da v reviziji izbor nadzornega inženirja. Potem je tu ta pločnik Stopče Grobelno, o katerem smo se pogovarjali tudi pri izdelavi projekta nadvoz Grobelno.
Tam se zdaj odkupuje zemljišča, projekt je na nek način narejen in verjamem, da bo šel razpis v najkrajšem možnem času in ko bodo izpolnjeni vsi pogoji tudi ven. Potem je tukaj še most pri Zikošku, ki ga nisem omenil. Ta most je na nek način dotrajan, razpis je v teku, tako da bo zadeva se začela verjetno v relativno kratkem času izvajati, ko bodo vse pripravljeno. Občina je tudi pripravila, bom rekel, projekt za ureditev križišča pri Espari ali pa križišča pri Espari in pa seveda pločnika Jakob. Tukaj bomo seveda nekaj participirali tudi sami, to smo predali državi, imamo pa še tudi kar nekaj stvari, ki smo jih tudi prav tako predali direkciji in verjamem, da bodo v prihodnjem obdobju praktično uvrščene v načrt razvojnih programov tudi državnega proračuna in da bo za to področje tudi več sredstev na razpolago. Večkrat ste omenili že tudi zdaj to navezovalno cesto, ne, Dramlje-Šentjur. Si upate napovedati, kdaj? Poglejte, te napovedi so zelo, zelo nehvaležne. Kot sem že prej dejal, je bila, če gremo, ker si jo pač zelo dobro sam poznam, ker sem tudi na nek način v državnem zboru vložil amandma, s katerim je bila ta navezovalna cesta uvrščena v nacionalni program izgradnje avtocest, konkretno v dodatni program. To je bilo leta 2004. Potem je občina leta 2007 podpisala pogodbo za ministrstvom za promet takrat in ministrstvom za okolje in prostor za izvedbo oziroma za pripravo občinskega podrobnega prostorskega načrta oziroma ki ima na nek način težo tudi državnega prostorskega načrta in v letu 2011 smo sprejeli ta OPPN oziroma če hočete DPN in s tem traso na nek način umestili v prostor. To je bilo zelo, zelo zahtevno delo, ki je potekalo čez praktično dva mandata. To smo uredili, mi smo svojo domačo nalogo upravili. Mi smo s tem seznanili tudi državo, vložili smo tudi ne nazadnje kar veliko količino naših občinskih sredstev in pa seveda tudi nekaj državnih in sedaj pa je dejansko zadeva oziroma žogica, če hočete, na mizi države oziroma ministrstva konkretno za infrastrukturo. No, v tem obdobju, se pravi leta 2011, je bila cesta uvrščena v načrt razvojnih programov, to je v letu 2013 bilo storjeno. V letošnjem letu je tudi nekaj sredstev namenjenih za investicijsko dokumentacijo, se pravi, da zadeva se počasi premika. Kdaj bo pa to narejeno, pa jaz bi si želel, da bi to že bilo. In prepričan sem tudi, da bi že bilo, vkolikor bi se uspeli, bom rekel, v preteklosti, izpogajati za boljše možnosti črpanja sredstev za infrastrukturo v tej finančni perspektivi. Namreč ta navezovalna cesta je bila predmet pogajanj, poleg še ostalih nekaj odsekov, ki so potem na žalost na nek način si padli ven in ta infrastruktura žal ne bo financirana iz strani evropskih sredstev. Vse tako je bilo predvideno. Čeprav je še zmeraj zagovarjam tezo, da bi morali vztrajati, da smo v infrastrukturnem zaostanku, v infrastrukturnem deficitu, glede na razvite države Evropske unije in da bi morala biti ta finančna perspektiva 14-20 namenjena tudi za infrastrukturne projekte, ne pa za samo ali pa v veliki meri samo za tako imenovane mehke projekte, kot so naprimer izdelave razno raznih celostnih prometnih strategij, ki jo tudi na nek način moramo pripraviti in jo tudi pripravljamo, ki je pa žal ali pa kakorkoli, pogoj za pridobitev bodisi državnih, bodisi nekoč evropskih sredstev. Ne? Se pravi, gre na nek način za začaran krog. No, trenutno v razpravi pa tudi nacionalni program razvoja prometa in pa strategija z tega naslova. Tudi tu sem podal pripombe, kot sem že tudi prej omenil. Mi trdimo, da je zadeva tako daleč, da je največji problem umestiti traso v prostor. To dobri poznavalci te razvojne, vsi tudi z tega področja dobro poznajo, mi pa imamo to umeščeno prostor. Se pravi, da ni vedno samo to problem, ne, umeščati prostor. Je problem, no, sam mi smo uspeli, to gre pa tudi sve za popolnoma druge dimenzije, ne, mi govorimo o 8 kilometrih navezovalne ceste, tu te razvojne osi je popolnoma neka druga zgodba, ne. In pa je tu seveda trdo in zahtevno delo, ampak mi smo to uspeli. Ni bilo enostavno, zdaleč od enostavnosti, bilo je kar veliko težav, veliko muk, ampak na nek način mi imamo to urejeno in trdim, da bi lahko, če bi bila politična volja, to tudi, bom rekel, relativno pospešena tudi izvedli. Tako, torej praznik praznujete občinski, kateri dogodek ste izbrali za datum tega praznika, kaj s tem počastite? To je 24. september,
praktično gre za naš občinski praznik, ki ga že imamo kar nekaj časa. Podelili bomo tudi občinska priznanja in Komisija za mandatno vprašanje volitve in imenovanja je na nek način izbrala letošnje nagrajence. Podelili bomo eno Pavčevo plaketo in pa tri pisna priznanja ter pa priznanja najboljšim učencem po izboru šol. Sami so bili predlagatelji, tako da bo zanimivo. Se pravi, praznovanje bo vendarle veselo, ker je bilo marsikaj narejenega. Slavnostna akademija bo pa točno na praznik, ne? Tako je, to prakticiramo že kar nekaj let. 24. september je praznik naše občine. Občina je takrat oziroma v preteklosti je bilo, so bile podeljene pravice do nižjega sodstva konkretno. In to je pač naš občinski praznik. Teh datumov nismo spreminjali, tudi zaenkrat ne vidim razlogov, da bi jih. Tako da potem prakticiramo to, da imamo občinski praznik, pa slavnostno akademijo in podelitev priznanj točno ta dan. Letos pade pač na soboto in to je pač v soboto. Bo seveda slavnostno. Mislim, da smo lahko ponosni našo občino. Marsika nam je uspelo postroiti. Imamo vizijo, imamo izzive za naprej. Tako da vemo točno, kam želimo in kaj želimo in tudi ne nazadnje vemo, kako bomo to naredili. In če vendarle za prihodnost vprašam, proračun za naslednje leto je že v pripravi, ga že imate morda sprejetega? Proračun na odhodkovni strani je seveda zelo enostavno sestaviti. Teh žel in potreb za odhodkovne strani proračuna vam jih lahko naštejem v tem momentu za naslednjih 30 let in za nekje 150 milijonov evrov brez problemov. Večji problem je ta prihodkovna stran, o kateri smo že danes malce govorila. Tu še vsa izhodišča niso znana, vendar pa počasi pripravljamo, kajti želeli bi čim prej sprejeti proračune za 17. in 18., da lahko tudi posamezniki, ki na nek način participirajo pri teh občinskih sredstvih, načrtujejo tudi svoje dejavnosti in aktivnosti. Tako krajevne skupnosti, kakor gasilci, kakor kulturniki, športniki, šolniki in tako naprej in tako naprej. Tako da to nam je cilj. Nedvomno pa verjetno bo do potrebni rebalansi, to se že zdaj zavedam, kajti dan živimo v takih časih, da so edina stalnica spremembe in tem se je seveda potrebno prilagajati. Vendar, kot sem že prej dejal, načrt razvojnih programov imamo dolgoročni razvojni program, sami vemo, kaj želimo, tako da ne bo problemov. Glede na to, da ste že dolga leta župan, je če dalje težje biti župan ali ne? No, kar se tiče tega vidika finančnega, mislim, da lahko temu tako rečem. Vendar pa zaenkrat, bom rekel, nekih večjih težav ne vidim. Sem pripravljen in pa zelo sem vesel, kajti je pripravljeno za sodelovanje, tudi dobro se razumemo z tako posameznimi subjekti, kako tudi z občankami in občani, se razumemo, se slišimo, treba je pa seveda marsikaj razumeti. Žal, jaz te čarobne palčke nijem, da bi vsem omogočil tisto, kar si sami želijo, vse pa po najboljših močeh trudim in se bom tako trudil v prihodnje. Vem veliko stvari, ki jih moramo postoriti. Veliko imamo potreb, nekaj je pa tudi želja in seveda je potrebno dati potrebam in tistim prioritetam na nek način prioriteto, da se tako izrazim. Ampak vse pravim, počasi zadeve peljemo naprej. Sem zelo vesel, kajti kljub z relativno težkim časom se lahko pohvalimo z vrsto izdelkov, z vrsto investicij, kar je prej, bom rekel, dan danes izjema kot pravilo, glede na proračunske zmožnosti, vendar zaenkrat mislim, da kar dobro peljemo stvari in tako jih bomo tudi v prihodnje. Torej, občanka in občanom potem čestitate ob prazniku? Tako je, jaz bi seveda želel vsem našim občankam in občanom iskrene čestitke ob našem skupnem občinskem prazniku. Verjamem, da bomo tudi naprej dobro sodelovali, da se bomo slišali, da se bomo razumeli. Važno pa je, da razumemo to, da skupaj živimo, da skupaj tvorimo skupnost in da je edino srečen tisti človek, ki zna svojo srečo deliti z drugimi. Vsak je pomemben, vsak predstavlja kamenček v mozaiku občine Šentjur in tega se je potrebno zavedati. Nisem samo jaz, ampak smo mi.
To je tisto osnovno načelo, ki se ga moramo vsi kot občanki in občani in če hočete ne nazadnje tudi kot državljanke in državljani držati. Hvala lepa, lepo praznovanje tako vam kot županom, županu kot vsem ostalim občankam in občanom. Hvala za tale pogovor. Hvala tudi vam in lep pozdrav še enkrat vsem gledalkam in gledalcem. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, torej hvala za vašo pozornost. Lepo se imejte še naprej. Nasvidenje.